Predstavil vam bom vozilo Seat Tarraco, letnik izdelave 2019, z 69.000 prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, prema, vzmet ter pražilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vzmet ter pražilnik, vse odlično ohranjeno. Zadnji diferencial, v odličnem stanju, brez poškodb, nikjer ne pušča. Manšete, zadaj levo ter desno, vse v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo, odlično ohranjen, brez poškodb. Zaščita podvozja na levi ter na desni strani, v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter razmetenje, vse odlično ohranjeno. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter razmetenje v odličnem stanju. Prednji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2020 oziroma 19 s 6 mm profila. Prag vozila na levi strani v odličnem stanju. Platišče zadaj levo, prav tako brez poškodb, pneumatika letnik 2019 s 5 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez poškodb. Platišče zadaj desno, prav tako brez poškodb, pneumatika letnik 2019 s 5 mm profila. Prag vozila na desni strani odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2019 s 6 mm profila.